Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v posebni oddaji Aktualno, kjer bomo govorili o začetku slovenskega predsedovanja Evropski uniji, o prioritetah našega predsedovanja, o razmerah v Evropskem parlamentu in tudi nekoliko o tem, kako se Slovenijo načrtno blati pred evropskimi institucijami. Z mano v studiju je vodja slovenske delegacije v Evropskem parlamentu, evropska poslanka Romana Tomc. Gospa Tomc, dobrodošli. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. V tem tednu ste se poslanci Evropskega parlamenta udeleževali plenarnega zasedanja v Štrasburu. Ena od glavnih tem je bilo seveda tudi tokrat slovensko predsedovanje, začetek slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije. Poslance vas je nagovoril tudi predsednik slovenske vlade, bilo je veliko postavljenih vprašanj predsedniku vlade. In mogoče za začetek, kakšno je bilo vzdušje med poslanci, kako gledajo na slovensko predsedovanje, ker če bi poslušali samo to, kar prihaja iz Slovenije, je bilo vse strašno grozno in vsi so zelo zaskrbljeni nad nami. Ne, daleč od tega. Seveda, to je bil res dogodek tega tedna v Evropskem parlamentu. Moram reči, da so moji kolegi z nestrpnostjo pričakovali nastop predsednika slovenske vlade in seveda bili na koncu koncev tudi zelo navdušeni nad tem nastopom. Mi smo se potem še naslednji dan veliko o tem pogovarjali, tudi na skupini. Skratka, vtis je bil izjemno dober. Predsednik, najprej ste tudi spremljali, je nastopil zelo konstruktivno, umirjeno, vsebinsko bogat govor je imel, dotaknil se je vseh najpomembnejših tem, ki v tem trenutku pestijo Evropsko unijo in katerim bomo tudi mi v času predsedovanja posvetili največ pozornosti. Tudi odgovori na vprašanja, ki so jih postavljali poslanci, nekaj provokacij je bilo jasno, tudi vmes so bili zelo vsebinski, umirjeni, nekonfliktni. Tako da bi rekla, marsikoga, ki je pričakoval, kaj se bo pa zdaj zgodilo, ker kdo pa zdaj prihaja, je ta govor, bom rekla, razočaral v smislu, da ni dobil tistega, kar je pričakoval, ampak nekaj povsem drugega, en državniški nagovor, ki je dejansko, bom rekla, dobra popotnica za začetek našega predsedovanja. No, se to smo že videli, recimo, že ko so bili pri nas evropski komisari v Sloveniji, je tisti incident z podpredsednikom Evropske komisije. No, naslednji dan pa človek iz iste stranke, iste politične skupine gre s predsednikom vlade na Triglav in to, bom rekel, evropski zunani minister. Se pravi, ni take tenzije, kot se pri nas doma postavlja. Pa vendarle, od nekih poslancev drugih držav bi še pričakoval, da kakšno pikro rečejo čez Slovenijo. Ob začetku našega predsedovanja so pa žal najhujše besede o kratenju pravic in svobode medijev in tako naprej letele ravno strani nekaterih naših poslancev. Ja, za začetek, če vam lahko še povem, da jaz sem se z gospodom Borelom, visokim predstavnikom Evropske unije za zunanjo politiko, ki je bil s premierjem na Triglavu, peljala v letalu, ko smo šli proti Štrasburu. Tako da sva imela tudi čas malce poklepetati in vam povem, gospod Borel je naravnost navdušen nad Slovenijo, nad predsednikom in same pohvalne besede so letele na naš in njegov račun. Tako da toliko o tem. Glede blatenja oziroma nastopov poslancev drugih in pa tudi slovenskih, pa ti nastopi, ki so bili izjemno, bom rekla, agresivni strani slovenskih levih poslancev, niso ravno dobro odmevali niti med njihovimi kolegi. Namreč ni ravno v navadi, da poslanci blatijo svojo državo. Tudi v primerih, a veste, situacije so različne. Enkrat je poslanec, njegova stranka v koaliciji oziroma v vladajoči stranki, drugič pač ni. Temu primerno so ljudje kritični, opozarjajo na stvari, ampak da bi pa takšen frontalni, agresiven napad kdo doživel, pa skoraj da ne pomnimo. Tako da to nima, veste, kakšnega posebenega vtisa, bolj
ljudje to dojemajo kot neko ceneno politikantstvo. A ne? In kaj naj rečem, ne? Vtis, ki ga je kolegica Fajonova odnesla, tudi gospod Grošelj, med poslanci ni bil najboljši. Ne? Tako da prenašanje teh notranje političnih stvari na evropski parket, predvsem v smislu rušenja vlade, a ne, ne prenos kakšnih resničnih težav, šlo je za neke čisto osebne ocene, a ne, ampak vam povem, zadeva se za njih ni dobro išla. Vsaj sodeč po tem, kar smo se potem med kolegi tudi pogovarjali. Tako tudi v Evropi so ljudje videli, da to, kar se izvaža iz Slovenije in govori o Sloveniji, nekako ne drži. Pa vendar, če greva naprej k dejanskim, od te, bom rekel, kot ste rekla, cenenega politikanstva, dejansko pomembnim stvarem, ki se bojo odvijale. Predsednik vlade kot predsedujoči je pač predstavil prioritete, prednostne naloge, s katerimi se bo Slovenija ukvarjala kot del, seveda, trija, in pa tudi sedaj kot zadnja. V triju, se pravi, obnova gospodarstva, okrevanje po krizi, kibernetska varnost, to je ena tema, ki smo jo mi dodali, ne, na agendo, Zahodni Balkan, širitev, zelo pomembna, in pa seveda vladavina prava. Zdaj, katere prioritete vi vidite kot najpomembnejše od teh, ki so bile predstavljene, ker vemo, da običajno so neke velike prioritete, pa veliko manjših, in ali bo čas, da se tudi teh manjših prioritet lotimo? Ja, zelo lepo bi bilo, če bi si lahko izbrali eno temo in potem na tej vsebini gradili. Ampak žal zadeve ne potekajo tako, treba je delati več stvari hkrati. In vse to, kar ste našteli, je prednostna naloga. Z vsem tem se bomo morali zelo poglobljeno ukvarjati, pa še z nečem, kar pa niste omenili. Mi smo še vedno v času zdravstvene krize, virus je še vedno med nami, celo več. Zdaj se pojavljajo tudi nove različice, in vprašanje je, kaj nas čaka v jeseni. V tem času, ko se mi pogovarjamo, se zapira Portugalska, Španija je v zelo hudih težavah. Počasi te zadeve grejo in se širijo po Evropi, tako da resnično na to, kar opozarjamo mi v Sloveniji, kar opozarja vlada, pozivamo, to poziva cela Evropa, Evropska komisija, predsednica komisije, Evropski svet, Evropski parlament, seveda, da edino, kar nas lahko reši pred četrtim valom, v bistvu pred uničujočim četrtim valom, a ne? Ker do tega vala bo zagotovo prišlo, ampak če želimo preprečiti, da ne bo tako uničujoč, potem nam edino pomaga čim večja precepljenost. Skratka, tudi v teh okoliščinah bomo mi predsedovali. Imamo na nek način srečo, da vendarle v tem trenutku smo še odprti, prehodi meja so še dovoljeni, tako da si obetamo tudi veliko sestankov, dogodkov, skratka dogajanja v Sloveniji, kar je jasno dobro tudi za našo promocijo. Jasno, v nadaljevanju načrti za okrevanje, ki so jih vse države članice že predložile, zdaj so v fazi potrjevanja in lahko smo veseli, a ne, slovenski je bil potrjen med, rekla, v prvi polovici, tako da tiste kritike, ki so letele, ne, so bile jasno spet ena izmed izmišljotin, ampak mi bomo spremljali kot predsedujoča država vse te načrte, a ne, in skrbeli za to, da bodo tudi potrjeni oziroma ne potrjeni kakorkoli že. Vladavina prava, kibernetska varnost, jasno, in ena izmed zelo pomembnih tem, na katero pravzaprav vidim, zdaj, ko se pogovarjamo, vsi zelo stavijo na Slovenijo. In pravijo, če kdo, potem lahko Slovenija to spelje. Zaradi našega strateškega, geopolitičnega položaja, pa tudi zaradi predsednika vlade samega, ki ga razumejo kot odličnega pogajalca, to pa je tema Zahodni Balkan. Za nami predseduje Francija in Francija je ena izmed držav, ki je v bistvu tista, ki blokira priključevanje Zahodnega Balkana Evropski uniji. Torej, od njih si ni kaj obetati, potem seveda grejo časi naprej in to priključevanje se čedalje bolj oddaljuje.
Seveda je treba vedeti, da tudi naši napori, ne, in prizadevanje, da se države Zahodnega Balkana vključijo, so pogojene s tem, da morajo te države izpolnjevati vse pogoje, ki jih pač mora država izpolniti, da lahko vstopi v Evropsko unijo. Če bo temu tako, a ne, potem ne vidimo nobenih zadržkov, da države ne bi bile tudi naše v bistvu so članice v Evropski uniji. Ne, zato bistveno je to izpolnjevanje pogojev. Bo pa to težka naloga, zelo težka naloga, ker tukaj gre za veliko tudi, bom rekla, bilateralnih, še nerazrešenih vprašanj med posameznimi državami. Recimo Bolgarija je ena izmed tistih, ki je v tem procesu kar precej zadržana. Tako da potrebno bo zelo veliko spretnosti, pogajalskih, političnih, modrosti in kot vidimo, ne, ravno danes tudi predsednik vlade se sestankuje z številnimi predsedniki vlad sosednjih držav in ena izmed tem pogovora bo prav gotovo tudi ta Zahodni Balkan. Tako da nadejamo se tukaj koraka naprej. Če bi nam to uspelo, ne, seveda ni vse odvisno od nas, povedali bodo tudi drugi, potem bi bil to res izjemen uspeh. Mogoče čisto eno pod vprašanje. Ta širitev, po vašem mnenju, kako je, koliko je pomembna? Ne? Ker v zadnjem času veliko poslušamo, če se ne bomo širili, mi se bo širil kdo drugi in tako naprej. Vemo z Ukrajino in situacija s Timošenkovo. Ukrajina je imela evropsko perspektivo, ne, 10 let je zdaj že, ali nekoliko manj je zdaj že tega. Tudi države Zahodnega Balkana, kot ste rekli, Bolgarija, težave z Makedonijo in tako naprej. Ne, da ne govorimo o Srbiji, Kosovo, nerazčiščene stvari. Pa vendar, nekatere države so šle v to perspektivo, nekatere države so šle v NATO, nekatere se trudijo, da bi se približevale. In v bistvu, kako pomembno je za Evropsko unijo, da ta del Balkana, ki še ni del, ki še ni član Evropske unije, da ga pridobi na svojo stran, preden se v bistvu znotraj Evrope začne ustvarjati neko interesno območje drugih velesil. Točno to, kar ste na začetku rekli in s tem, kar ste zaključili. A ne? Zelo, zelo, zelo pomembno je, kajti če se ne bo širila Evropska unija, potem se bodo širili drugi interesi, ruski interesi, kitajski interesi in pravzaprav bomo dobili nekoga na prag Evropske unije z popolnoma drugačnimi vrednotami, drugačnimi cilji od Evropske unije in poglejte, ne nazadnje, vsi tekmujemo na nekem v nekem globalnem prostoru. A ne? In Evropa oziroma Evropska unija mora poskrbeti zase in za svoje interese sama. Kajti zelo iluzorno je pričakovati, da bodo za naše interese skrbeli drugi. Drugi bodo skrbeli za svoje interese in bodo poskušali Evropo narediti šibko in neučinkovito, ne? To je najbrž njihov interes, saj bodo na ta račun tudi sami pridobili. Zato je ta proces širitve res tako zelo pomemben. Glede, v zadnjem času tudi Brexit, ne, je pokazal, da ni povsem logično samo to, kar smo nekoč mislili, da bo Evropska unija postajala čedalje večja, čedalje močnejša, ampak se nam lahko zgodi tudi to, da ena od članic pač izstopi. Jaz upam, da ne bomo pripeljali našo politiko izključevanja v Evropski uniji, kakršno včasih lahko zaznamo, a ne, do neke meje, kjer se bo iz Evropske unije poslovil še kdo. Res to dejansko ne bi bilo najboljše. Ne? No, ko govorimo o prihodnosti Evrope in o teh prioritetah predsedovanja, ena tema je izjemno pomembna v teh, bom rekel, agendah o vladavini prava in tako naprej se je sicer ne omenja toliko, pa vendarle demografija. Ne? Potekala je razprava, potekalo je glasovanje o poročilu, pri katerem ste kot poročevalka sodelovala tudi sama.
o staranju evropskega kontinenta in politikah na področju staranja po letu 2020. Za svojem govoru ste pozdravila dejstvo, da se je Evropa končno začela ukvarjati s tem problemom, se končno zaveda teh vprašanj demografije, imamo celo poseben resor za demografijo. Zdaj, mogoče se bo vprašanje samo slišalo nekoliko neumno ali pa banalno, pa vendar, zakaj je demografija tako pomembna? Zakaj je ključno, da se začnemo na tej točki, ko smo ravno, da ne najstarejša celina, ukvarjati z demografijo? Ni neumnih vprašanj in to vprašanje je zelo na mestu. Glejte, pač pri svojem delu se ukvarjam z mnogo področji, ampak če bi rekla, ki pa je v bistvu moj fokus strokovnega dela, pa je prav gotovo demografija v povezavi s pokojninskimi sistemi, vzdržnost pač naših sistemov, glede na to, da se Evropa stara. To je dejstvo. A veste? In mi tega dejstva nekako nočemo ponotraniti, zakaj ne? Zaradi tega, ker če primerjate, pogledajte, virus je udaril z vso silo na vrata, prišel na enkrat in mi smo se zavedali tega problema in ga začeli takoj reševati. Medtem, ko je staranje prebivalstva problem oziroma izziv, ki počasi leze in se mi ne zavemo tega nenadnega šoka. Ne gre za nenadni šok. Ampak ta nenadni šok bo prišel čez enih recimo 10 let, če danes ne bomo ničesar naredili. Leta 2070, to mislimo vsi, da je še to grozno daleč naprej, ampak to ni tako zelo daleč naprej, bo evropsko prebivalstvo predstavljalo samo še 4% celotnega svetovnega prebivalstva. To pokaže, kako zelo pravzaprav majhni smo glede na obseg prebivalstva. In to naše prebivalstvo bo v veliki meri starejše prebivalstvo. Imeli bomo manjši prirast prebivalstva in veliko starejših. Za te starejše je treba poskrbeti. A ne? To ni, rekla, lejte, staranje, pač biti, imeti prebivalstvo, ki če dalje starejše, to je znak kakovosti življenja. A ne? Ne, v Afriki umirajo mlajši, ker imajo slabo kakovost življenja. Pri nas si želimo biti starejši, živeti dlje, ampak živeti seveda tudi kakovostno. Veste? In zato je potreba najti neko novo ravnovesje v družbi, nek nov družbeni dogovor, najširše vrste, a ne? Kjer ne moramo mižati pred temi dejstvi. A ne? Mi moramo skrbeti za vse, za mlade, za zaposlene, pa tudi za starejše. Ne? Tako da v Evropski uniji oziroma v parlamentu samem se do zdaj s tem nismo kaj preveč ukvarjali. Jaz že ves čas na to upozarjam, vodim tudi eno skupino, ki se posebej z demografijo ukvarja in zato sem toliko bolj vesela, da končno smo, rekla, naredili en prvi korak in smo postavili demografijo tudi na mizo kot enega izmed izzivov za naprej. Ne? In se veste, počasi se premikajo stvari, ne? Ker to je velik aparat, ampak s takimi poročili potem sledijo naprej ukrepi, potem sledijo dejanja komisije, potem sledijo kakšne direktive. Glavno je, da se je začelo. Tako in najbrž je to kar ambiciozen projekt, glede na to, kot ste tudi sama povedala, da demografija vključuje popolnoma vse. Vključuje mlade, vključuje možnosti za zaposlitev, spodbudo za družine, stanovanja za mlade, do, bom rekel, domov za starejše, dolgotrajne oskrbe in tako naprej. Se pravi, to je nek ogromen izziv. No, jaz upam, da mu bo Evropa kos. Ja, ste me spomnili na to, da moram to omeniti. Jaz sicer sem prej v prejšnjem odgovoru fokusirala na starejše, ne? Ampak ne, gre za celovito zgodbo. Ne? In v tem poročilu je jasno tudi zelo veliko poudarka mladim, ne? Kako pač rodnosti, družinam, a ne? Celotni tej zgodbi, ki, bom rekla, ki jo zaobjema demografija, demografski izzivi. Ne? V tem zadnjem delu prvega dela bi mogoče še za en trenutek šel
na poročilo oziroma na slovenski načrt za okrevanje in odpornost, ki, kot ste že dejala, je bil potrjen, ko so bili tukaj komisarji, eden izmed prvih potrjen v prvi polovici. Slovenija je ta načrt pripravila ambiciozen, realen, uresničljiv. Pa vendar, zdaj slišimo očitke, že takrat, ko so se zmotili ne, pri grafu, smo poslušali očitke, pa tudi sedaj, ko se točno ve, da je koliko je zelenega, koliko je digitalizacije in tako naprej, še vedno poslušamo očitke, da je bila v svojih načrtih vlada premalo ambiciozna, saj ni izkoristila vseh nepovratnih sredstev. Kaj je res? Res je, da je struktura nacionalnega načrta za okrevanje vnaprej določena. To se pravi, o kakšni ambicioznosti glede zelenega, digitalnega in tako naprej bi težko tukaj sodili, ker ti odstotki, koliko mora biti programov, ki pokriva določeno področje, recimo koliko mora biti zelenih programov, koliko mora biti digitalnih, to je vnaprej določeno. Če ne bi Slovenija izpolnila teh kriterijev, naš načrt ne bi bil potrjen. To je pač dejstvo. Ne? Drugo dejstvo, ko je, veste, če bi bil samo en program najboljši, potem bi Evropska komisija ta program naredila, ga razdelila državam in rekla, poglejte, takole morate delati. A ne? Ampak temu ni tako, zakaj? Ker države smo v različni situaciji, smo različno razviti. Eni imajo zgrajene že vse domove za starejše, pa vse ceste, pa vse vodovode, a ne? Drugih pač še nimamo, ker imamo tukaj nek razvojni zaostanek, ki smo ga naredili doma, ker smo imeli doma 10 let, bom rekla, neambiciozno vodeno politiko na tem področju. In mi moramo to zdaj nadoknaditi. In to se tudi dela v tem načrtu. Zato je vsak načrt drugačen in slovenski načrt je prilagojen slovenskim razmeram, kar je seveda prav. Tretja stvar, ki jo je potreba poudariti, zakaj Slovenija ni izkoristila vseh sredstev. Lejte, v tem načrtu bo Evropa te projekte, bom rekla, sofinancirala na dva načina. Prvi način je, da nam bo dala nepovratna sredstva, kar je Slovenija v celoti izkoristila. In smo vzeli vsa nepovratna sredstva. Drugi del sofinanciranja pa poteka na način, da država dobi kredit od Evropske unije. Evropska komisija se bo v imenu vseh držav članic zadolžila, potem bo pa del tega denarja dala državam članicam. Seveda za obresti. In te obresti, ki se še v bistvu ne ve točno kakšne bodo, vendar bodo gotovo višje od tistega pogoja, pod katerim se Slovenija lahko danes zadolžuje. Ker, kot veste, Slovenija zaradi odličnih rezultatov, tudi iz lanskega leta, zelo dobro kotira na svetovnih trgih in dobiva, če želi, denar praktično zastonj. V letošnjem letu smo prvič doživeli celo negativne obresti, poenostavljeno rečeno, nam celo plačajo za to, da pri njih vzamemo denar. Ne? Zakaj bi torej jemali denar tam, kjer je dražji? In to je moj odgovor na to, zakaj nismo porabili vsega denarja. Jaz mislim, da je prav, da ljudje to vedo, ker v nadaljevanju bodo poskušali najbrž doma opozicija na vsak način prikazati neambicioznost, slabe plati tega nacionalnega načrta, ampak poglejte, bistveno je, da zdaj ti projekti, ki so, zaštartajo. Mi smo dokazali tudi v časih, ko smo imeli vlade v preteklem obdobju, da smo pravzaprav edini, ki znamo koristiti ta evropski denar v celoti. Se veste, predlanskem letu ali tako, mi smo imeli grozne težave, imela slovenska politika, vladajoča, kako bo denar, ki je nam bil na voljo izkoristila, ker se projekti enostavno niso realizirali. In naša prva naloga je zdaj ta, da te projekte, ki so pripravljeni, ki so potrjeni, čim prej spravimo v življenje. Tako, o drugih vprašanjih bova spregovorila še v nadaljevanju. Hvala za enkrat, gospa Tomc. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, vrneva se po kratkih oglasih, ostanite z nama.
Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Aktualno, posebni oddaji Aktualno, v kateri nocoj govorimo z evropsko poslanko Romano Tomc. Pred samimi oglasi sva govorila o slovenskem načrtu za okrevanje, o tem, kako je izgledala predstavitev našega predsedovanja, začetek našega predsedovanja v Evropskem parlamentu, o prioritetah našega predsedovanja. Zdaj bi pa mogoče šel nekoliko bolj na našo slovensko sceno in vas najprej vprašal eno vprašanje, ki jaz mislim, da kaj takega se redko kdaj kje zgodi v katerikoli državi. Ampak 5 evropskih poslancev iz Slovenije je pozvalo, naj se Sloveniji omeji dostop do sredstev na podlagi kršenja vladavine prava v Sloveniji. Kako na to gledate, kako to vidite, je kakšen podoben primer obstaja? Ne vem, če obstaja. Mogoče celo obstaja. Ampak, pogledajte, to pismo ne, v Evropskem parlamentu in pisali so ga evropski poslanci, sploh ne vejo, da obstaja. Namreč, treba je tudi malce vedeti, kako te stvari potekajo. Če jaz danes napišem neko pismo in najdem 3-4 kolege, ki bodo to pismo podpisali, kar se zelo na lahko dobi, veste, ljudje so pripravljeni podpisati marsikaj, da se malce promovirajo in to pismo razpošljamo na 100 naslovov. Nobene težave. Edini, ki ga opazijo, so slovenski mediji. Tako da jaz temu pismu sploh ne bi dajala nobene pozornosti. Veste. Jaz sem jim sicer, čeprav gre po moji oceni za čisti pamflet, ampak zato, ker sem ravno evropska poslanka in so iz Slovenije, ki je bila napadena ne, in so moji kolegi iz Evropskega parlamenta to pisali, sem jim seveda odgovorila na to pismo in jim zastavila nekaj vprašanj. Ne? Če bi mi lepo prosim odgovorili, ne, kaj so s tem mislili, ne? Do danes seveda ni prišlo nobenega odgovora, ker to pismo je bilo namenjeno čisti njihovi promociji, predvsem pa je bilo to pismo spet z odtisom slovenskega avtorja, ki napiše nekaj takega, dobi kakšnega kolega. Veste, tudi v Evropskem parlamentu, tako kot v slovenskem, imamo strašne ekstremiste. Ne misli, da so tam sami zelo racionalni, neutralni, sredinski, razmišljujoči ljudje. Seveda tudi tam imamo skrajnosti in take je zelo na lahko najdati in potem napišejo eno tako pismo. Tako da v Evropskem parlamentu, kot rečeno, nihče ne ve za to. No, nihče ne ve v Evropskem parlamentu, vemo pa doma. Ne? Tukaj se pa s tem ukvarjamo in Slovenija predseduje svetu Evropske unije in smo na točki, kjer lahko naredimo neverjetno promocijo za Slovenijo, lahko naredimo ogromno za naš turizem, lahko naredimo ogromno za prepoznavnost naše države, lahko se pokažemo kot tisti, ki znamo, vemo, zmoremo in tako naprej. In mislim, čemu služijo take diverzantske akcije, zagotovo ne temu, da bo Sloveniji šlo bolje? Se tudi bomo prikazali kot take. Je treba vendarle ločati neko resno politiko, resne ukrepe, na katerih se res dela in tukaj imamo vso potrebno kredibilnost. Kot ste videli, vsi najvišji evropski politiki, od Michela, von der Leynova, Sosolja, vsi tudi predsedniki strank v Evropskem parlamentu so nas podprli, si želijo dobrega sodelovanja z nami, se veselijo sodelovanja z nami, imajo visoka pričakovanja. Lejte, to je ena politika, malo bolj resna politika. Potem so pa seveda diverzantske akcije, ala te, ki so bile z nastopom Fajonove v parlamentu in podobne. Ne mislimo, da teh ne bo več. Jaz mislim, da se bodo dogajale ves čas, neprestano. Na to moramo biti pripravljeni, ampak seveda vzeti te stvari tudi zelo realno. O teh stvarih bodo pisali slovenski mediji, ki bodo sem pa tja, recimo, uspeli tudi kakšnega kolega v tujini nekako pripraviti do tega, da povzame kakšen njihov članek. A ne? Ampak na to se ne smemo preveč ozirati. Lejte, slovensko predsedovanje bo zgodba o uspehu, naredili bomo vse, kar se v tem trenutku da narediti. Imamo izjemno sposobno ekipo na čelu z izjemno sposobnim predsednikom vlade, odličnim pogajalcem in tukaj jaz nimam
prav nobenih v bistvu pomislekov, da naše predsedovanje ne bi bilo uspešno. Seveda, notranje politični vplivi prenašanja predvolilne kampanje že na evropski parket, kot rečeno, bodo vaš čas. A ne? Ampak, pogledajte, če ti nastopaš tako politikantsko, a ne, kot se je zdaj zgodilo v Evropskem parlamentu, če ti kar naprej pišeš samo o STA-ju in o tem, kako hudo je z našimi novinarji, na drugi strani pa pogledajte, kaj se dogaja v Nemčiji z novinarji, kaj se dogaja na Nizozemskem z novinarji, kaj se dogaja v Grčiji z novinarji, da ne rečemo, kaj je bilo na Malti, kjer so ubili novinarko, kaj je bilo na Slovaškem, kjer so ubili novinarja. A veste, mi pa ob tem, da naši novinarji tukaj zelo, zelo svobodno živijo in zelo, zelo svobodno pišejo, a ne, delamo neko famo, veste, to uspe nekajkrat. Enkrat, dvakrat. Potem pa, ko ti vendarle uspeš ali prepričati ljudi z dejstvi, ali pa ti ljudje sami pridajo, pa se prepričajo, ne? Potem pa ta zgodba počasi izvodeni. In tako bo tudi, in tako bo tudi v Sloveniji. Se vam zdi, da se je Slovenija uspela zdaj ob začetku predsedovanja in tudi pri drugih nastopih v tem prvem tednu nekako dvigniti kot sama samostojna država, ki lahko povezuje, tudi vemo, ogromno diplomatskih obiskov je bilo v preteklih mesecih. In ne tako, kot je recimo slovenska levica pričakovala, da bomo izpadli kot neka podaljšana roka, ne vem, višegrajske četverice ali pa da bomo strelovod za napade na Madžarsko in tako naprej. Zdi se, kot da je vsa ta megla, ki smo jo zadnjih nekaj mesecev poslušali, enostavno se razpohtela, visoki predstavniki se srečujejo z nami, prihajajo, kot ste sama rekla, zadovoljni so za sodelovanja z nami. Koliko imajo to ti metki, sploh še možnosti, da prodrejo po tako dobrem začetku? Ja, odbijajo se nazaj v Slovenijo. Ne? To je bistvo, ne? Vsega tega. Drugače pa, lejte, jaz mislim, no, da tukaj resnično ni nobene bojazni. Zaupam celotni ekipi, pogovarjali smo se tudi z vsemi ministri, z njihovimi ekipami, ker ni samo to, kar sva midva na začetku omenjala, te strateške teme. Ne? Za temi strateškimi temami je na stotine pa tisoče dokumentov, predpisov, direktiv, pogajanj o točno določeni specifični temi, recimo na mojem socialnem področju, o minimalni plači, o socialni zaščiti. Ne? Tukaj bojo zelo težka pogajanja. O tem se najbrž tukaj ne bo niti vedelo, da je toliko in toliko dela še zadej uloženega. Ampak ekipe so pripravljene, zelo dobro so pripravljene in jaz mislim, da bodo odlično to tudi speljale. No, ampak zanimivo je, da poleg politikov, ki slovenskih politikov, ki sicer trdijo doma, da oni nič ne izvažajo v Evropski parlament, se je sedaj v Štrasburu zgodil tudi veliki, veliki protest, ne, slovenskih protestnikov. Ta bi bil Jaša Jenull, bila je Teja Jarc in tako naprej. Tokrat v maskah, ne, v Štrasburu sta nosila maske, čeprav sta proti njim v Sloveniji. Pri nas je to bilo poročano protest v Bruslju. Slovenski protestniki so pred Evropski v Štrasburu so pred Evropski parlament prinesli transparente, opozarjali na kršitev vladavine prava. Kako je to v resnici izgledalo? Ne? Je zelo žalostno, oziroma neomembe vredno, neopaženo in patetično. Namreč ta dva, ki jih omenjate, a ne, zdaj mimo grede, a zdaj vemo, kdo so organizatori protestov, ne, ker se mi zdi, da so to nekako povezane osebe, če so poskušali tudi pred Evropskim parlamentom narediti protest. Potem jaz ne vidim kakšne druge možnosti, a ne, kot da gre za ene in iste ljudi. Ja, res je, maske so nosili in to na prostem. Poleg tega iz moje pisarne se je ta dogodek zelo lepo videl.
Tam je stalo, mislim, da ne bom jim krivice delala, mislim, da niso bili samo štirje, da jih je bilo pet, da so ravno jih je bilo dovolj, da so vsak na enem koncu prijeli tisti transparent. Zraven je bilo tudi ene pet kamer, skratka več fotoaparatov kot protestnikov, ki so jih slikali iz vseh zornih kotov, a ne, da bi malce lepše izpadlo. Lejte, po ne vem kolikem času so držanja tistega transparenta so se enostavno umaknili in to je to. Kot tudi o tistem pismu, kjer sva govorila prej, če danes vprašate kogarkoli v Evropskem parlamentu, če ve, da je bil slučajno kakšen protest v tem tednu pred Evropskim parlamentom, preko čem pa ti govoriš? Skratka, lejte, to je bila spet ena poskus, ne, ene diverzantske akcije, ne, ki naj bi škodovala Sloveniji, ki se je, tako kot so se do zdaj še vsi, enostavno spremenil v popoln fiasko. No. Tako da toliko o tem protestu, ne, slavnem. Zdaj pa še malo domov in resnim, resnim temam. Že prej smo govorili nekaj o demografiji in o tem, kako bo to področje končno dočakalo neko resno obravnavo, a morda tudi na evropskem nivoju. V Sloveniji, ker ste se tudi ogromno ukvarjali in se še ukvarjate s področjem sociale in pokojnin, vodite tudi strateški svet. V mesecu juniju je vlada Republike Slovenije končno sprejela dolgo pričakovani zakon o dolgotrajni oskrbi. Moje vprašanje je, zakaj tako pozno o tem zakonu, o tej dolgotrajni oskrbi, famozni se govori zagotovo že 10 let, zakaj smo morali 10 let čakati od prvič, ko se je začelo, tudi vi ste bila med prvimi opozarjati, da je sistem nevzdržen. Ja, sem vesela, da je vlada to zmogla, ampak zakaj prej ni bilo, zdaj pa je. Očitno je zdaj na oblasti neka druga vlada, ki je sposobna poleg tega, da govori, da bo nekaj naredila, to isto tudi narediti. Bodimo zelo realni. A ne? Jaz pričakujem v nadaljnem postopku, da se bo ta predlog zakona, ki ga je vlada sprejela, še spremenil s kakšnimi amandmaji, tukaj bodo zdaj prišli še določeni interesi na površje, pa bodo različne skupine poskušale ta zakon tudi spremeniti, prilagoditi, ampak s tem nič narobe. S tem nič narobe. Bistveno je, res bistveno to, da smo naredili nekaj, kar 10 let ni bilo narejeno. Vlada je to sprejela. 10 let zdaj so se kregali o tem, kako bi, če bi, kaj bi, kako bi financirali in tako naprej. To je bilo glavno, eno izmed glavnih vprašanj, kako bomo sfinancirali dolgotrajno oskrbo. Ampak glede, tudi tukaj je vlada našla rešitev. In seveda, poglejte, evropska sredstva. Tudi s pomočjo evropskih sredstev, vendar ne samo z njimi. Jasno, tudi iz proračuna, pa z drugih prispevkov, bo vlada financirala dolgotrajno oskrbo za najmanj 3 leta. Tako da denar za 3 leta delovanja tega sistema je zagotovljen. Potem bomo morali seveda najdeti dolgoročnejše rešitve, ampak za enkrat je zadeva obvladljiva in ni nobenih zadržkov, da ta zakon ne bi bil tudi sprejet. Jaz sem tudi komentirala ob sprejemu predloga na vladi, da kdorkoli od poslancev bi slučajno ne podprl tega zakona, ki ga tako zelo nujno potrebujemo, k kateremu nas poziva tudi Evropa, da ga v državnem zboru ne bi podprl, potem ga jaz resnično več ne razumem, ker je to v bistvu škodovanje ljudem. Tako. In to je treba jasno povedati. Tisti poslanci, ki tega bodo podprli, če bodo tega prišlo, jaz upam, da bo 90 poslancev to podprlo v celoti, a ne, tisti so, lahko rečemo, škodljivo ravnali pri svojem odločanju, predvsem za ljudi, ker so jim onemogočili neke storitve, ki jih ljudje potrebujejo. In vesela sem, res sem sodelovala tudi pri oblikovanju tega zakona. Strateški svet za socialo je dal tudi svoje pripombe, ki so bile zelo upoštevane, zato hvala vladi, da nas, jemlje resno, spoštuje naše strokovne pripombe in tudi velik del teh pripomb je vključen. Čakamo jesen, čakamo poslance, da bodo pristopili k obravnavi in se nadejam čim prejšnjega sprejetja.
Zaključujeva pa s prihodnostjo. Prihodnostjo Evrope. Se mi zdi, da je primerna tema za konec današnje nocojšnje razprave. V času našega predsedovanja se bo začela konferenca o prihodnosti Evrope. Ste edina slovenska poslanka, ki bo zastopala Evropski parlament na konferenci. Zdaj, kako gledate na konferenco? Zaključevala se bo v mandatu Francije, ne? Se pravi, glavni zaključki pa naj bi bili nekako sprejeti v času predsedovanja Slovenije. Mi smo rekli, da bi radi, da je to zelo odprta konferenca, da bojo ljudje prispevali, da ne bo to Evropa po meri institucij, ampak Evropa po meri ljudi. Kako gledate na to konferenco? Bomo Slovenci opravili svoje delo, bomo uspeli neke zaključke pripeljati? Slovenska politika oziroma predsedujoči, a ne, bodo prav gotovo opravili svoje delo. Izvedenih bo ogromno konferenc, ogromno okroglih miz, kjer se iščejo v bistvu mnenja ljudi. In to je res bistveno. Poglejte, evropske institucije delujejo tako, kot delujejo, ampak očitno to delovanje ni optimalno. Ne, tudi te politike, zaključke, ki jih sprejemamo, ljudje se pritožujejo, čutijo, da je Brusel daleč. A ne? In ravno to je tisto, prispevek ljudi. Zato na tem mestu tudi pozivam ljudi, da se vključijo v to in da ne jemljajo tega kot nekaj, na kar nimajo vpliva. Če kdaj imajo zdaj vpliv, ker obstajajo številne platforme, to je sicer ena zelo učena beseda, ampak spletna mesta, na katera vi lahko napišete svoje mnenje. In vsako mnenje šteje. Na koncu se bodo ta mnenja zbirala in predstavilo se bo, kaj pa je tisto, kar ljudje mislijo o določenih politikah. In zdaj, ko se te stvari že potekajo, sem ravno zadnjič slišala, da ugotavljajo tisti, ki to prebirajo, ki zbirajo, da so ta mnenja pravzaprav neuravnotežena glede recimo migrantske politike, čisto konkretno. Zakaj neuravnotežena? Zaradi tega, ker v veliki meri odstopajo od tistega, kar je aktualna politika evropskih institucij zdaj. In odstopajo v smer, kjer so evropski vodilni politiki v bistvu presenečeni, ker ljudje ne mislijo tako, kot misli aktualna politika, ne? In ne mislijo, da bi morali kar za vse odpreti meje in ne mislijo, da bi morali imeti kar avtomatično prerasporejanje vseh tistih, ki pridejo v Evropo. A ne? Tako da to je, bom rekla, prvo presenečenje. Zato bi bilo prav, da se sliši res čim več ljudi, tudi iz Slovenije, a ne? Da se ne bo na koncu spet slišalo samo tisti, veste, ki so politični aktivisti, razno razni NGO-ji in te organizacije, ki potem pustijo svoj pečat. Ja. Ne, ljudje se morajo odzvati, ljudje morajo pisati 3 stavke, 5 stavkov, kakorkoli, ampak naj izrazijo svoje mnenje. In lejte, na koncu koncev se lahko zgodi, da se bo tudi ta ladja, a ne, evropska, ki včasih pluje tudi v smer, ki nam ni všeč, a ne, mogoče malce popravlja, ker ne mislijo, veste, to ni tako, da samo v Sloveniji imamo do nekaterih stvari kakšne zadržke. Se jih imajo tudi druge. Pa naj ob tem recimo izpostavim Dansko, za katero bi vsi mislili, da je to neka grozno odprta država, zelo liberalna država, pravice za vse in tako naprej. Ampak ne pozabiti, danska vlada je v začetku letošnjega leta sprejela zavezo oziroma cilj, da v letošnjem letu ne bo podelila niti enega dovoljenja za azil. A ne? To je v popolnem nasprotju s tistim, kar je dosedanja politika Evropske unije bila. Tako da na tem področju se stvari kar precej premikajo drugače, a ne? Kot si vodilni evropski politiki to želijo. Slovenija bo tista, ki bo imela pretežni del tega procesa v rokah, zato lahko kar precej vpliva na to, kaj vse se bo dogajalo, predvsem kako intenzivno se bo dogajalo.
Zaključki pa bodo padli v francosko predsedstvo tik pred volitve Macronove, tako da mogoče je to tudi voda na njegov mlin. In jaz si želim, da mu ne bi dopustili, da bi si v bistvu te zaključke prikrojil po lastni meri, ampak da bi dejansko bil glas ljudi tako močan, da ga ne bi bilo mogoče preslišati. In s to mislijo zaključujeva današnjo oddajo. Gospa Tomc, najlepša hvala, da ste prišli. Najlepša hvala za vsa pojasnila. Prosim. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci. Hvala, da ste bili nocoj z nami. Spremljajte nas še naprej. Lahko noč.